delu ekspertize prekrivava. Jaz ne znam risati, jedna je odličen arhitekt in navtična arhitektura prihaja v bistvu vsa od Jerneja. Jaz sem pa industrijski dizajner, mene pa zanimajo koncepti in ideje in razvoj nekega izdelka, ki bo čez nekaj let funkcioniral v nekem okolju. Ne. To so pač dopolnilne, se zelo dobro dopolnjujeva. Poskušamo imeti pa tudi oba zelo veliko iste ekspertize, ker nama to zelo veliko pomaga, da oba tudi zna, da lahko se podpirava lažje tudi v podjetju, da ni treba, da je eden ves čas tam z vso. To zelo velikokrat prav pride, ne. Tudi se lahko zgovoriva drug na drugega, če je treba. Ne. Tudi v pogajanjih je velikokrat dobro, če je en bad guy pa en good guy, ko se reče slovensko. Ampak, jaz sem zelo hudobni in dobri, ali kako je že to. Jaz sem zelo vesel, da so danes oba prišla. Ja, ne, je zanimivo. Mislil sem celo, da bilo zanimivo imeti še jezikoslovca oziroma matematika. Mogoče to še kdaj drugič iz Jakopinove hiše. Izvolite, tam je gospod Potočnik. Če dovolite, dva nekoliko šaljiva pa zgodovinska utrinka. Gospoda gosta, ne veste, da je naša družina, moje trije bratje, ne, mi dva s bratom smo razvažali v sredi 50-ih let in smo tudi njihovi družini privažali mleko na dom. Mogoče tudi tisto mleko pripomogli k dobremu razvoju. To je ta šaljivi utrinek. Drugi pa je, tudi za javnost mogoče. Gospod Peterle ni tako nadolžen, tudi on ima barko, ampak sposojeno, namreč od mene. Na nekje na Pago, sredi slovenske Dalmacije, imava staro surfarsko dilo, oziroma kar dve ali tri, za nekim vodnim zbiralnikom in včasih jo uporaba za skromno jadranje, sem ga tišel in se je dobro usposobil za jadranje, z drugo pa v slava. No, mogoče bo po današnjem večeru se premislil, pa bo nekaj boljšega presedlal. Ali bo ostal še vedno na stari surfarski dili. Hvala lepa. Oprostite, lahko vrnem vprašanje. A je mleko na dom, se spomnim, da so bili tricikli, pa da najprej so bile kangelce, pa tako je bil polivnil čez pokrit, pa so iz kangelce nalival, potem so bile pa žune steklenice litrske, ki so imele gor tist aluminijast. Za tapkanje. Steklenice, z papirnatim pokrovčkom. Ja, ja, ja. In tega smo v vaši družini privažali sredi 50-ih let. Ja, ja, ja. Hvala. Še pomnite, tovariši. Ja. Še tam je eno vprašanje vzadi. Izvolite. Ja, lepo zdravje, sem pa Daniel, sem študent na ekonomski fakulteti. Jaz sem eno vprašanje. Jaz na našem faksu, jaz sem 4 leta že tam, bolj ali manj, jaz sem bil tudi nekaj v tujini. In me zanima, jaz med študenti ekonomske fakultete nekako ne čutim tega podjetniškega duha, ki ste ga vi tako poudarjali, ki ste rekli, da nekako človek mora živeti z neko vizijo, z nekim navdušenjem, neko kreativnostjo. Jaz tega v bistvu na ekonomski fakulteti ne vidim, pa tudi med študenti na splošno v Sloveniji. Kaj imate, kakšen komentar, imate kakšno rešitev, vidite, tukaj problem, to? Ja, me veseli, da ste to vprašali, zatega, ker jaz sem bil 8 let v službi na univerzi in sem zelo še čustveno navezan na univerzo. Mislim, da je problem v tej počasni preobrazbi družbe, ker se tudi univerza se v bistvu se ni čisto nič preobrazila. In študentje so v bistvu hodijo v univerzo tja kot v en hram in so prežeti pod s tem duhom. Tako da študentje so mlada snov, ki je zelo se pusti vplivati, ne? In če bi pač študenti dobili veliko več impulzov pa vzpodbude, bi kar naenkrat videli, da bi te isti ljudje postali navdušeni in veliko več od sebe dali. Veliko imamo diskusij s profesorjem na ekonomski fakulteti, ker tam se more začeti preobrazba. Najprej pri profesorjih, ne pri študentih, ne moramo zamenjati študente, ne, da bomo imeli bolj sposobne študente, ker en velik problem slovenskega gospodarstva so menedžeri, so direktori, ker Slovenija nima menedžerjev. Sploh ne obstaja ta kakovost tukaj, ker je pač dobilo 60 let brez lastnine
In menadžer je upravnik tuje lastnine. In te funkcije v Sloveniji sploh ni, ker je pojem lastnine nekaj čist novega in nekaj nerazumljenega. Ne? Ker zdaj tist, ki je tam v podjetju in se tam matra na čelu, ne, pač recimo direktor, on je absolutno prepričan, da je to njegovo. Ker je pač, kdo se tam matra? Jaz, se pravi. Ne, se z teh primerov imate poln po časopisih, se pogledajte, ker se vedno menedžeri, tako imenovani, ne, te slovenski veliki podjetji, se pritožujejo čez lastnike. Ne? Kaj bi vse oni naredili krasnega s te firme, te butelni od lastnikov, ne, se pravi, lastnike bi bilo treba ukiniti, ne, po njihovem, ne. Zdaj, odkot bojo prišli ti menedžeri z ekonomske fakultete, morajo prideti. Ampak ti ljudje, ki prihajajo, mi lahko menedžerje probamo vzgojiti, oziroma mi zdaj iščemo dvoživke, ne, ne, ljudi, ki so bili na zahodu, naredila, pa ki so, znajo slovenski, ki imajo obe kulture in zahodno in slovensko in ki se potem lahko skujejo v menedžerja. Ne? Ker mi smo poskusili, smo vozili ameriškega menedžerja, je bil tam odličen, tukaj je po goru na celi črti, ni mogel delati, pa je bil tam odličen, tukaj pa seveda ni mogel delati, ker je druga kultura, je druga vse in mi strašno željno čakamo, da bodo z ekonomske fakultete začeli prihajati kadri, ki bodo sposobni voditi podjetja. In Slovenija, če ne bom imela menedžerjev, kako bo imela potem ekonomijo? Ne? Zdaj smo vse smo founderi, tako imenovani, ne? Ustanovitelji, Ivo, pa Akrapovič, pa Midvazir, ne? Vsi si želimo menedžerje, ki bi jih dalo podjetje, ker podjetje, ki zraste, postane za nas nezanimivo, ker Midva niso menedžerja po srcu ali pa po želji. Ne? Midva bi se rada ukvarjala z barkam. Zdaj, če imam podjetje zdaj 170 ljudi, zdaj midva lahko tistih 170 ljudi menedžerirava ali pa se ukvarjava z barkami. Ne? Je treba postaviti strukturo menedžersko, ki je pa v Sloveniji strašno težko narediš, ker ni teh kadrov. Ne? Če bo več podjetij, bo tudi več menedžerjev moral biti in se bojo vzgajali. Ampak to vprašajte kogarkoli v Sloveniji, ki ima rastoče podjetje, to je strašno težko dobiti v Sloveniji menedžerja, ker on ne razume svoje vloge, ker mu sploh to ni jasno. Da je, jaz sem pravim, poslušajte menedžerje, to je tako, kot da če gre kmet recimo na dopust, pa reče tam enemu, daj prid mi ti upravljati kmetijo za ta čas, ki mene ni. Ne? In mora on ravno tako, polje požet, pa morajo krave biti, napojene, pa site, pa pluk mora biti popravljen, če se je zob zlomil, pa tako naprej. In tega, te zavesti ni, ne. Najbolj tak značilen primer je primer gospoda Jankoviča, ne, pa to, kar se je dogajalo v Mercatorju na koncu. Je, o tem zdaj govorim, ne. Gospod Jože Strgar. Ja, ste govorili o tem, kako je danes, če so danes razmere boljše, kako so bile. Vi ste plastično povedali, kako je bilo prej. Tisti, ki smo nekaj začeli, smo bili ne bodi ga treba. Uvire še in še. In jaz iz vlastnih izkušenj vem, ko sem se pa kljub težavam in oviram, le malo razvil, je prišel inšpektor, pregledoval vse, pa je že hotel oditi, pa se je nazaj vrnil prav tovariš, inženir, le glejte, da se ne bote še kaj razširili. To je bilo prej, ne? Zdaj, ko sem pa svoje posle nekako predal naslednikom, otrokom, zdaj bo pa boljši, sem se mislil. V občini, bom kar konkretno povedal, v občini Vrhnika, kjer imamo v vasi Belke zemljo, bi se eden izmed mojih tam naselil in začel. Naredili novo prošnjo, meni niso dovolili 10 let, mi niso nič dovolili, češ da ne morejo. Naredili novo prošnjo, zdaj pa bo. Spet ni bilo neč. Na terenu, ki bi ga rabili 3000 metrov za svojo dejavnost, so dovolili 250 metrov, da lahko zgradimo tam hišo. Torej nič. Odkot to izhaja? V miselnosti teh uradnikov, pa tudi poslancev ali svetnikov. Ja, tam so glasovali, a damo temu tipu tole, da bo tam nekaj zgradil ali ne, in so odločili, da ne dajo. Vidite, to je še vse staro pri nas. Zdaj, jaz imam malo upanja za prihodnost, ko bo gospod Lojze Petrlej predsednik, mislim, da bo s takimi gospodi, kot so tu mladimi, aktivnimi, kaj primaknil. Hvala lepa. Hvala lepa.
jaz imam vtis z ozirom na to, kaj bi ljudje želeli od predsednika, da morali pri nas ustavo spremeniti, ampak jaz ne najavljam tega poskusa. Jaz mislim, da ima predsednik dost kompetencij, pa očitno veliko zadev, ki bi bilo treba postaviti drugače tudi v podjetniškem sektorju, da bi bilo ustvarjalnosti dano več možnosti. Jaz bi se vama rad iz srca zahvalil za tale izredno zanimiv večer. Mi se nismo še nikoli v troje pogovarjali, ampak sem zelo vesel vsega, kar sta povedala. Zase sem pa vesel vajnega optimizma in izjav, ki niso tako pogoste v Sloveniji, ne? Da je pot odprta, da se celo izboljšuje, da globalizacija prinaša možnosti in jih ne ukinja in da daje priliko kvaliteti in zaupanju. Veliko tako jasnih sporočil ne poslušamo vsak dan in jaz sem vama za to res, res hvaležen in želim, da se te številke, ki govorijo o vaši uspešnosti, odvijajo v svetovnem merilu naprej in da bi še naprej tako dobro gledala v tisto, kar prihaja, da bi znala ravnati danes, da se tisto potem tudi zgodi. Prav lepa hvala vsem, ki ste prišli. Naslednjič pa najavljam že zdaj večer, za katerega mislim, da bo treba izbrati večji prostor. Danes je bilo še približno dovolj stolov, drugič mislim, da jih bo premalo. Bomo govorili pa o Sloveniji in tem, kar je nad nami. Mislim, govorili bomo o vesoljskih ambicijah Slovenije. Vam garantiram, da bo zelo zanimivo in lepo vabljeni vnaprej. Pa lahko noč. Hvala lepa. Hvala lepa. Ja.